Mountain Drop. Poderite si najučinkovitejši starodavni revitalizator. Dosežite meje zmožnega, tako telesno, mentalno in energijsko. Mountain Drop podpira mentalne in kognitivne funkcije ter ženske in moške spolne funkcije. Pomaga uravnavati in lajšati menstrualni cikel, normalizirati telesno težo, vzdrževati zdrav urinarni sistem in zdravje prostate. Preverite ekološka-trgovina.si ali pokličite 04 777 0444.